Darko Birjukov, naredili ste UEFA Pro licenco, to je tisti zadnji korak v tem trenerskem poslu in sedaj lahko trenirate kjerkoli želite. Dobro, zadnji korak, kar se tiče papirologije. Vesel sem, sigurno je to vrhunac, kar sem naredil tukaj. Bilo je težko, se spomnim, ko sem začel na licenci C, je že minilo nekaj časa, zdaj sem prišel do mednarodne diplome in sigurno sem ponosen in vesel zaradi tega. Naredili ste jo na seminarju v Unionu, povejte nam, kako vse to skupaj poteka, kako izgleda. Malo čudno je bilo, to je bila prva generacija, ki smo dobili tu priložnost, da gremo v Union na 4-dnevni seminar, kjer je UEFA organizirala za pridobitev te licence UEFA Pro. Jaz sem že bil naredil diplomu po ta starem načinu, da dobim tu mednarodno diplomu, medtem je izpadla situacija, da lahko gremo v Union. Šlo nas je, mislim, 9 trenerjev, spremljali smo UEFA Champions League tekme, praktični seminar, analize in na koncu je sve uspešno končalo. Diplomo, ki ste jo že delali, je bila primerjava med Domžalami in Zagrebom. Kaj ste recimo ugotovili? Ugotovil sem, kar se tiče infrastrukture, da se Domžale ne morejo primerjati sa Zagrebom, kar se tiče pa svega ostaloga se sigurno Domžale pred Zagrebom, ne glede na to, da je zdaj čuveni Ćiro Blažević trener v Zagrebu, enostavno i po uvrstitvi na razpredelnici v zadnjih letih i po uvrstitev u evropska tekmovanja, Domžale su tu, jaz bom rekel, skoro redni član evropskih tekmovanja, dokaj Zagreb tega ni, mislim, da že 15 let da tega ni bilo. Kar se tiče pa infrastrukture, pa mislim, da je Zagreb na področju bivše Jugoslavije, razen Partizana iz Beograda, daleč pred vsemi. Verjetno so vaše želje povezane s treniranjem članskega moštva tudi v prvi slovenski ligi. Trenirali ste Domžale 2 leti in pol, zelo uspešno, 2 lovoriki. Se še kdaj tako spomnite nazaj teh dogodkov? Pa sigurno da se spomniš, to je nekaj, kar je ostalo, to je nekaj, kar mi ne more noben vzeti. Sigurno 2 leti pa pol uspešnega dela. Ne bom se več vračal na to, ambicije obstajajo. Pustimo čas v čas. Trenutno ste trener kadetov Domžal, prvi na lestvici, 5 točk prednosti, 12 kol do konca. Obeta se vam še ena lovorika? Pa dobro, jaz bom rekel, lepo izhodišče. Upam, da bojo ti fantje osvojili naslov državnega prvaka, ki je do zdaj nobena selekcija v Domžalah, kar se tiče ni kadetske, ni mladinske, ni bila državni prvak. Upajmo, da letos se bo šlo, ampak predvsem ni pomembno, jaz bom rekel, ni najbolj pomembno, da smo državni prvaki, najbolj pomembno je, da je to res generacija, ki je, jaz bom rekel, talentirana, ne bom rekel kvalitetna, talentirana, ki uz pravilno delo lahko pričakujemo, da veliko članov te selekcije bo čez par let v članski kategoriji, kar je v principu i v bistvu glavni osnovni cilj treniranja take selekcije. Lahko rečemo, da vaša ekipa sestavlja tako rekoč pol reprezentance, ki se sedaj bori na Elite Round kvalifikacijah. Imate vi s tem kar precej težav, glede na to, da fanti imajo ogromno obveznosti? Dobro, kar se tiče sigurno dela našega, sigurno su, jaz bom rekel, problemi iz razloga, ker nismo kompletni, ampak po drugi strani veselje, da su iz nogometnega kluba Domžale tok ih je v reprezentanci, ki tako uspešno nastopa. Res je, da su izgubili 2 tekme, ampak po mojih informacija da su obe tekme odigrali odlično na takem nivou, to je nekaj pozitivnega. In jaz bom rekel, da je tudi meni olažano delo zaradi tega, ker iz članske kategorije, ko prideš na kategoriju kadetov, pa jaz bom rekel, da mi je veliko lažje bilo, da sam srečao sa kvalitetnom generacijom, sa generacijom, ki lahko kvalitetno dela, tako da je taj prehod nekako bio, jaz bom rekel, u glavi laži za me. Super, najlepša hvala, srečno.